Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v poletni paradi plesa. Tijan Pinterič in Kaja Katona sta člana plesnega kluba Fenix iz Ljubljane. Treneri pa zanju pravijo, da sta pravi mali energetski bombici. Športni psiholog Matej Tušak pa bo poskušal odgovoriti na zelo preprosto vprašanje. Kako postati svetovni prvak? Ples je zame uživanje, sprostim se, pa na treninger odhodam. Pa nimam rad samo pač teh latinskoameriških pa standardih, ampak pač imam rad ples na splošno. Tudi doma rad sestro, kdaj zaplešem. In ja, mi je pa pri latinskoameriških pa standardih všeč, ker ima še partnerja zraven in je večji izziv in je težji. Ples je zame ritem življenja in nekaj, kar me veseli. In prav latinskoameriški in standardni plesi so tisto, kar sem si že od tretjega leta želela plesati in ga še vedno nadaljujem. Ja, pravzaprav ples je za mene nekaj več kot pa večina športnih disciplin. Je aktivnost, ki ljudi spremlja od rojstva do smrti, ki je prisotna na najbolj pomembnih dogodkih, ko se poročimo, ko praznujemo, ko se dogajajo lepe stvari. Je način, kako spoznavamo partnerja, je način, ki pravzaprav daje ali pa barva človeku, življenje, svet in dela pravzaprav svet lepši. In že kliče me en lep plesni. Živjo, Kaji Katona in Tijanu Pintariču. Živjo! Živjo. Pravijo, da sta pravi energetski bombici. Kaja, lahko zdaj tole argumentiramo. Zakaj je takšna trditev? Ja, mi dva res zelo veliko trenirava in veliko loživa v ples, tudi z denarjem, z vsemi treningi. V bistvu pa zato pravijo to, ker v bistvu imava zraven tudi kondicijo in fizično in psihično pripravo. In v bistvu res tudi pol po treningu imava še vedno ful energije in v bistvu je ta trditev res pravilna zaradi te energije. Tijan, so vam dali to, nadeli to trditev trenerji, starši, kdo? Trenerji pač se strinjajo, da imava res veliko energije, ampak bolj starši, ker tako, kaj je že kaj povedala, imava veliko energije in zelo veliko, pač vsak dan trenirava 3-4 ure na dan in ja. Je bil ta višek energije prisoten že takrat, ko sta začela pravzaprav plesati? Tijan, kaj je bil razlog, da si se začel ukvarjati s plesom in zakaj pravzaprav latin in standard? V bistvu sem jaz pač doma zelo rad plesil. Me je bilo malo sram, tako da nisem hotel pač neki tu plesni klub, ampak me je oči videl pač, kako sem doma rad plesil in vse to in me je pač v šoli smo imeli eno plesno delavnico in pač me je oči prvo tja vpisal in potem me je ta trenerka pač je rekla, pač povabila me je v njeno plesno šolo in potem smo pač prestopili v Fenix. In tam se je tvoja zgodba plesna začela, pravzaprav s Kajo. Kaja, kakšen je bil tvoj plesni začetek? Moj plesni začetek se je začel že v vrtcu Pingvin v Ljubljani. Mi smo z vrtcem hodili že na plesne urice in to se je pol tako malo začelo razvijati, ker me je naša plesna mama, kot bi se to rekel, trenerka Metka, Mise Snell-Bizil, v bistvu učila in me je opazila nekako, da imam dober ritem, da imam nek smisel za ples. In je rekla, da bi pa mogoče šla jaz pač pol zažil za vnaprej, kaj pogledati, če bi se upisala prav, ne. Pol pa je bil nekje tam, je bilo pa razpisan dan odprtih vrat v Urški. In v bistvu sva pol šle od vrat do vrat in spoznavale različne vrste plesa, hip-hop, breakdance, jazz, balet. In pol nekje tam proti koncu sva odprle vrata in sva zagledale latinskoameriške in standardne plese. In v bistvu tist stavek, ki sem ga jaz povedala, je bil mami, to je to, jaz sam še plesalca rabim in je narejen. V čem je uspeh vajnega partnerstva? Kaj meniš? V bistvu jaz pač prvo nisem začel s Kajo, sem imel že prej eno plesavko in potem sem jaz prišel v Fenix in je pač tista plesavka iz Ples Plusa tudi prišla v Fenix in smo še nekaj časa skupaj plesali. Potem pa, ko smo pač na skupnih treningih menjali partnerje, so pač
smo parkrat tudi jaz pa Kaja skupaj prišla in so pač trenerji začutili to najino skupno energijo in so pač predlagali, pač, da zamenjamo partnerje. In ja, tudi v bistvu zdaj, ko pleševa na tekmah pa na treningih, pač je res ta energija. Mislim, da imate za sabo ne, kar tako malo četico teh trenerjev, množico. Ja. Zdaj, če jih bom rekla, vse našteva, se le zna zgodi, da koga izpustimo, a vendar le tem poskušaj, kdo je recimo tist vajen glavni trener, pa mogoče občasni trenerji, ki kreirajo vajno pesno. Glavni trener je najem Blaž Pocajt, ki je pač trener Sandarda. Mala pa še Zaleti in Vedrana Čeliča, ki je pač super. Rce heca, pa... A tudi resno, resno zagrabijo, ja. Nekaj, da je treba. Ja, potem občasno imava tudi Natašo Ambrož za tehniko. Najljubši trener, ki pa pač je še zmeri aktiven plesalec, je pa Kim Pekunov. Je ja. Tudi nekako vajen vzornik, ne? Ja, on je v bistvu najin idol, ki pleše za Mašo Kastelic. Ona, njo sva tudi že parkrat imela za kakšna preplesovanja. In v bistvu sta one dva res najina največja idola in nekaj, kar si želiva mida biti v prihodnosti. Naša ekipa vaju obiskala tudi na treningu. Akim ne rad govori, ne? Ampak je Vedran pa zato tisti, ki vse pove. Predlagam zdaj le našim gledalcem, da prisluhnete, kaj je njun trener, eden od njunih trenerjev, Vedran Čević, povedal o plesnem paru Katona Pinterič. Ti in pa Kaja sta zelo zanimljiv par, predvsej zato, ker sta še vedno otroka, ampak ne razmišljata kot otroka. In v bistvu to je, to pripelje do situacij, ko otroke moraš naučiti se tretirati kot članske pare. To pomeni, oni še vedno imajo neko svojo vizijo, imajo vedno svoje ideje za koreografije, imajo vedno svoje ideje, kako bi trenirali, kaj bi trenirali, kako hočejo izgledati na tekmi, in tudi imajo zastavljene cilje in v bistvu moraš se naučiti jih usmerjati na ta pravo pot. Kaj ni vedno lahko, ampak vedno smo najdli neko skupno idejo, kako in kaj je najboljša rešitev za ta par. Za pare niti nimam začrtanih ciljev. Cilje si zastavljam, aha, hočem, da par doseže to pa to, ali pa hočem, da par razvije, ne vem, določene mehanične, tehnične kvalitete, potem pa normalno cilji pridejo, oni vedno cilje gledajo čez tekmovanja, jaz pa cilje gledam čez njihovo gibanje pa ples. Tako da nekih ciljev z rezultati se ne obremenjujem, niti njih, niti kakšnakoli drug par. Ne, nikoli. Jaz bi hotel, da naj ostanete takšna, kakšna sta. V bistvu, da še vedno ostane ta otroška, ampak še vedno, da se zavedata, kakšen je to šport in koliko je potrebno v bistvu dela in odrekanja. Na treningih je seveda tudi zabavno, a odgovorno. Kdaj se tista zabava in odgovornost prelijata eno v drugo oziroma kako biti resen na treningu, kaj? Odvisno od tvojega počutja, od vajnega počutja. Ja. Ali vedno pride ta borbeno? Ne. Ne, včasih je slab dan. Tudi te že kaj prej razjezi, šola pa to. Aha. In v bistvu, pač, če prideš s tako voljo na trening, se tudi ne da plesati na polno. Ne moreš imeti take energije. In pač, se ne odpleše tako, kot si želel in kot bi mogel biti res. Uh-huh. Tijan je vedno prisotna na treningih misel na naslednje tekmovanje, kaj narediti boljšega na tekmovanju, ali je trening posvečen temu, da biti samo dober in še boljši? V bistvu nekako ja, nekako pa ne, ker zmeri na treningu si pač moraš zadati eno idejo, besedo, ki jo pač hočeš pokazati. In v bistvu treniraš za tekmovanja, ne? Ker pa če ne bilo tekmovanj, pač pol je tudi vsem, če bi sam doma nekaj poplesval, ne? Ker pač dejansko gre se pač za uspehe in za to. Tako da v bistvu je neka misel tudi za tekmovanje, kaj hočeš pokazati, kako hočeš odplesati. Vaj najljubši ples pa je rumba, ne? Če se ne motam. V latinsko-ameriški. Latinska, ja. Ne? Ja, zakaj? Kaj je zakaj, Tijan, povej ti. Pač po rumbi se mi zdi, da res lahko pokažeš, pač kako se počutiš, imaš na primer v enem momentu lahko pokažeš, da si vesel, v enem, da si žalosten.
In pač lahko pokažeš vse. Pač ja, lahko izražaš čustva. Sta osnovnošolca, verjamem, da vaju šola, sošolci, profesorji, učitelji podpirajo pri vajnem udejstvovanju. Tijan, kako se to se zgodi, ko prideš recimo s tekme, ti čestitajo, se pohvališ z rezultatom? Še posebej učiteljica, naprimer, ko pač si povemo kaj pri razrednih urah, kaj smo kaj počeli med vikendi, ko imam kakšno tekmo, pač me učiteljica pa čestita, pa tudi sošolci. Mi pač tudi čestitajo. Kaja, tebi enako? Ja, jaz pa včasih je tako, da ko pridem v razred, da v bistvu tiste moje prijateljice sam, kjera si bila, kjera si bila? Že po Vibru sprašujejo, ker tipkajo skozi, kjera si bila, kjera si bila, kako je šlo? In v bistvu so zelo vesele za mene. Navijajo zate, aha. Ja, tudi učiteljica, razredničarka Mojca Hrastar, me tudi zelo podpira pri tem, pač tudi pove celemu razredu, če kdo ne ve, da sva naprimer osvojila zelo dobre rezultate. Odri so vama odprti na stežaj. In vama pri tem pomaga tale lisjak, lisica. Kdo je ta oranžni, ki ste nam ga prinesla? V bistvu vajen skupni predmet, a ne? Ja, to je najen skupni predmet, ki nas spremlja na vseh tekmah. To je pliškast Foxy, ki ga je men prinesel oči iz smučanja. In v bistvu naju na kovčku za ročaj, smo ga zataknili, naju spremlja po vseh tekmah in nama nekako prinaša srečo. Ostane v garderobi tam, kadar smo na državcih v kufru. Včasih gre pa tudi navijat. Gre navijat, tam pri starših potem počaka, da vidva odplešeta svoje. Tijan, Kaja, hvala, ker sta bila gosta oddaje Parada plesa. Hvala, hvala za povabilo. To sta bila Tijan in Kaja, po glasih pa prihaja športni psiholog Matej Tušak. Zdajle z velikim veseljem najavljam naslednjega gosta, ki pa pravzaprav aktivno niti slučajno ne pleše. Matej Tušak, športni psiholog, pozdravljen. Živjo. A res ne plešaš? Ne, plešem. Zadnjo leto bo celo malo več po enih 20-ih letih, ampak seveda pa niti slučajno ne, tako kot naši plesavci in še zmeraj, trdim to, kar sem večkrat omenil, da so plesavci nekaj podobnega kot konjari. To so moje izkušnje. Se pravi, ko enkrat začnejo plesati, potem so po domače povedano, če se izrazim, se jim zmeša, so utrgani in cele dneve samo plešejo, obstaja samo ples in nič drugega. In dolga leta sem se trudil na olimpijskem komiteju predstaviti, da te naši plesavci niso neki športniki, ki tako malo za hobi plešajo, ampak da so to plesavci, ki 8 ur na dan preživijo v dvoranah in kar nekaj časa pravzaprav niso verili, dokler niso potem skozi prve velike rezultate Andreja pa Katarine, potem tudi na lastni koži občutili, ona dva sta bila pa tudi en simbol nekega plesnega para, ki je res izjemno veliko treniral. Ampak še danes trdim, to so ljudje, ki cele dneve in celo življenje potem samo plešajo in to je stil življenja in tisti, ki so v tem pogledu polovičarski, pravzaprav rezultatsko nima kaj iskati. Podajo sem te pravzaprav povabila za to, da bi gledalcem in verjetno tudi vsem ostalim, ki se aktivno ukvarjajo s plesom, mogoče malo pojasnil, kaj naredi dobrega plesalca z tvojega vidika. Naučiti se koreografije korakov, bom rekla, je lažja varianta, kot pa to, s čimer se ti ukvarjaš. Ja, seveda, to je pravzaprav osnova, tako kot je osnova pri vseh drugih panogah, pač neka tehnična priprava. Ples je zelo specifična disciplina. V enih zadevah je podobna, kot so individualni športi, se pravi, stresnost nastopa je izjemno velik, zelo težko deliš to odgovornost, kvečemo med partnerja, se pravi, drugače pa to tako kot individualni šport, ki je pa za odtenek težji, zdaj, če govorimo o plesnih parih, ker sta tam dva in ker je treba upoštevati celo zgodovino tudi odnosa, ki nastane in ker se marsikdaj ljudje, plesavci med seboj tudi zaljubijo, ampak takrat, ko se zaljubijo, pravzaprav ni težava, problem je potem, ko prije do konflikta, pa grejo kot, ne vem, nekoč osebni partneri narazen, še vedno pa ostajajo kot plesni partneri skupaj. Se pravi, združevanje te karijere, vseh teh medosebnih odnosov,
Je pa nekaj, kar je pravzaprav dela ples predvsej težji, kot je klasični individualni šport. V disciplinah, kjer pa imamo seveda nek skupinski nastop, je pa to nekaj zelo podobnega, kot gre za pač skupinske športe. Ne? Je pač potrebno razumeti, da je treba skupinski nastop narediti, da je treba vključiti individualnost posameznikov, narediti neke skupinske cilje, upoštevati vloge posameznikov. To je pa že pravzaprav predvsej zakomplicirana stvar. Še ena stvar, ki je dodatna, je, da je pravzaprav ples, tukaj bo malo pokritiziral, ne? Še vedno precej subjektivna disciplina, kar se tiče ocenjevanja. In zaradi tega je tudi prit na vrh pravzaprav nekoliko težje. Ko si pa na vrhu, je pa morda na kakšni tekmi lažje ostati na vrhu, kot pa sicer. Da prideš do tja, pogosto ni dovolj samo to, da si res dober, da neke stvari narediš idealno, pa tudi na tekmi to narediš idealno, pa da ustvariš neko zgodbo, ki jo znajo ostalo tudi videti, ampak da dejansko pripričaš še sodnike. In to je v plesnem svetu precej težko, ker so različni klani med seboj in moraš biti všeč ne samo enemu klanu, ampak vsem klanom. Tako da je en podvig, kako pride do naslova svetovnega prvaka, bom rekel, telesno tehnično, zelo težko, tudi psihično gledano, da zelo težko, pa še en poseben taktični pristop je treba ustvariti, da te pravzaprav vsi ti sodniki nekako sprejmejo kot nekoga, ki si najboljši, kar pa seveda v plesnem smislu pomeni, da moraš iti do njih, da te morajo spoznati, da morajo dobiti dober občutek s tabo, ob vsem tem seveda, da si najboljši na svetu. Delal si z našimi eminentnimi pari, Andreja Škufca in Katarino Venturini si že omenil, Juri Batagel, Jagoda Štrukelj, ne nazadnje Miha Vodičar in Nadja Bičkova, Zoran Plohelj, Tatjana Lahvinovič. So oni prišli do tebe ali si ti prišel do njih? Moram povedati, da je ključno zaslugo tukaj imela moja sodelovka na fakulteti Meta Zagorc, ki je mene kot psihologa, ki sem prišel na fakulteto, pravzaprav prvi dan ali pa zelo hitro vključila v vse priprave na reprezentančnem nivoju. Tam se me potem plesalci spoznali, takrat je bilo te ponudbe pravzaprav psihologov ni bilo in so me v bistvu vsi zelo veliko uporabili. Jaz sem bil željan dela s športniki, prepoznal sem panoge ali pa športe, kjer se veliko dela in sem bil tudi mogoče nekdo, ki je to preferiral, se pravi to, da je nekdo samo talent, mi je bilo premalo, ne. In sem potem zelo veliko delal in moram priznati, da so bili plesalci športniki, od katerih sem se jaz izjemno veliko naučil. Kaj pravzaprav konkretno ti počneš z njimi? Zdaj, v običajnem športu, individualnem, gre predvsem za to, da poskušamo od tega, da postavimo neke cilje, neko motivacijo, da pomagamo v trenutkih, ko neki rezultati niso tako veliki, da bi samo notranjo motivacijo izvali, do tega predvsem, da v trenutku tekme znamo pokazati svoj optimalni nastop. Temu v psihologiji športa rečemo 100-procentni fenomen. Ne? Se pravi, cilj je, da bi pokazal vse, kar najbolje v tistem trenutku zmorem. To je pa seveda odvisno od, temu rečemo, od idealnega nastopnega stanja. Se pravi, da ne skupine enih emocij, ki so v nekem trenutku prisotne, seveda tudi od telesne, tehnične pripravljenosti trenutne, ne? Ampak naš cilj je, da tisto, kar jaz danes kot potencial zmorem na tekmi naredim. To je pa izjemno težko, zato ker je stresnost tekmovanja velika, ko so cilji najvišji, se pravi, ko hočeš priti do medalje ali pa do naslova svetovnega prvaka, takrat je pritisk tako enormno velik. Se spomnim, da celo moja prva res vrhunska plesalca, Katarina pa Andrej, sta bila pred polfinalom v Ljubljani, ko sta osvojila tako zelo pod stresom, da sem jaz bil šokiran, ko sem jih videl in sem rabil nekaj časa, da najdem način, kako sploh pristopiti. In nekako smo uspeli potem do finala zagotoviti, da sta relativno dobro nastopila, pa ni bilo tako, kot bi si recimo želela, ne? Bil je pa seveda pritisk domačega tekme, hotla ste iti potem med profesionalce, vedelo se je, da je to zaključek kariere. Skratka, enormno velik pritisk in kljub temu, da smo se več kot dve leti pripravljali, je bil pritisk res velik in mnogi seveda v tem kontekstu ne zmorejo tega pritiska in naloga psihologa je, da predvsem to poskuša pomagati. Ne? Ampak seveda v plesu so pa potem tudi dodatne stvari, ki se veliko krat dotikajo odnosov, ki so, namreč to so plesalci, to so pari, ki med skupaj preživijo 8-10 ur na dan, ko trenirajo, ko pa hodijo po tekmah ali pa kje učijo, pa še bistvo naveč. Tudi mogoče treba predstaviti to, ljudje imajo mogoče malo napačen predstavo. Ne? V večini ostalih športov
ali najprej starši financirajo, potem pa ali pa klubi financirajo priprave. Plesavci, vrhunski plesavci, večinoma sami financirajo. Oni hodijo po svetu, po bolj bogatem svetu in tam ure in ure učijo za denar plesavce, mlade plesavce, zato da lahko s tem denarjem potem plačujejo najboljše trenerje po svetu, da dobijo, da lahko se lahko pravzaprav borijo za vrhunski rezultat. Je to zdaj kaj drugače, kot je bilo takrat? Zdaj govorimo o 20 let nazaj. Tako. Ja, jaz mislim, da... Kaj se je recimo najbolj spremenilo oziroma v čem je najbolj bistvena razlika? Če je sploh kakšna? Ja, jaz moram priznati, da v tistem času sem kot psiholog še več sodeloval, kot pa v zadnjem času. Ja, malo te pogrešamo. Bilo je več tega, seveda nekaj novih klubov je nastalo ali pa plesnih sredin, kjer ustvarjajo rezultate. Jaz pogrešam predvsem v tistem trenutku, sem jaz mislil, da je ples zelo blizu poti, da pride na olimpijske igre, pa se mi zdi, da ni. Ne? Sploh vse te kombinacije zvez, kako so sestavljale, razpadale, udeljevale. Jaz mislim, da to povečuje ali pa razkorak. Mi smo takrat imeli cilj, da bi ne vem, v 8-10 letih spravili ples na olimpijske igre. Jaz mislim, da to zdaj žal ni tako, kot bi si želeli in to je tisto, kar seveda malo tudi determinira potem športa. Vmes smo najprej govorili o plesu, ki je nekje med športom in umetnostjo, potem so se plesne zveze nekako delile, pa so ene postale bolj športne, druge bolj umetniške, pa niti eno, niti drugo ni čist tisto, kar smo si verjetno predstavljali. Ja, ja. Tako da jaz mislim, ampak to ni zdaj problem plesavcev, to je bolj problem organiziranosti mednarodnih plesnih zvez, ki niso čist v skladu s tem, kar smo si mogoče takrat predstavljali. Matej, kje ti na tem plesnem parketu trener, plesalec, starši, Matej, kje si ti? Ja. Starši so tisti, ki ves čas spodbujajo, podpirajo, včasih na začetku tudi pomagajo pri učenju, potem seveda to funkcijo vedno bolj prevzema trener. Mogoče malo pogrešam, v nekdanjem času je bilo nekaj zelo takih močnih trenerjev, ki so zelo zaznamovali, to je zdaj mogoče, ali so teži, malo starejši nekateri, ali se mi zdi, da takrat so bile sredine, ki so bile izrazito motivacijsko bogate. Se zdaj so tuče, ne? Ampak takrat je bilo nekaj takih trenerjev, ki so bili res tisti, ki so potem za 20 let zaznamovali športnika in seveda ta trener to funkcijo prevzema do konca. Ne? Psiholog je pa tisti, ki najprej, ko so še naši plesalci mladi, predvsem vstopa z nekimi informacijami, kako vzgajati športnika. Potem, ko se pojavijo neke težave, predvsem včasih že pri mladih obdobjih z športniki, ki na plesalci, ki na tekmah zaradi treme slabo nastopajo, takrat poskušamo občasno pomagati, dajati predvsem navodila, kako rešiti težave. Na nivoju vrhunskega športa, tam, kjer pa gre za to, da se borimo pravzaprav za medalje na svetovnem prvenstvu, tam je pa seveda psiholog tist, ki lahko spremlja in pomaga športnikov konstantno, pač v enem dobju pauze, ne, ampak čez leto pa bolj ali manj z nekim določenim ritmom ves čas. Dajva za konec vseeno povedati, Matej, zakaj povabiti tebe na trening, zakaj biti del tega ustvarjalnega procesa proti vrhu? Jaz mislim, da ples je izrazito specifična športna disciplina, ki zahteva daleč več kot pa samo en telesni trening in tehnični trening. Zahteva v bistvu razumevanje ljudi, parov med seboj, ustvarjanje neke zgodbe, ki mora biti vidna vsem, iskanje načina, kako bomo vplivali na percepcijo sodnikov. Ne? In ne nazadnje seveda razvoja samokontrole pri športniku, ki mora v trenutku, ko je najbolj potrebno to pokazati. In tukaj je zagotovo vloga psihologa lahko precej velika. Te, jaz sem dala zdaj vse od sebe. Ja, jaz mislim, da je bilo točno tako, kot je potrebno. Hvala, ker si bil gost oddaje Parada plesa. Hvala tudi tebi za povabilo. Odplesali smo še eno poletno Parado plesa. Bodite z nami ponovno prihodnjo nedeljo, ker veste, da je dan s plesom odličen dan. Lep plesni živjo, do prihodnič.